Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, premier Holob baje ni več na bolniški, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Slovenija je končno evropski rekorder. In sicer po odstotku javnih razpisov z le enim ponudnikom. To so tisti javni razpisi, ko že vnaprej vemo, kdo bo posel dobil. Vodimo zavidljivimi 73%. Po mnenju Evropskega računskega sodišča je vse, kar je več od 20%, visoko. Više, visoko, najvišje, Slovenija. Sedaj pa se lotimo 50. oddaje pravlične 7. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali afera omrežnina, zakaj bodo revni največja žrtev prekupčevalcev z elektriko. Piratska stranka je na družbenih omrežjih opozorila, da bo nov način obračunavanja omrežnine najhuje prizadel revne. Zakaj je temu tako, bomo vprašali naša posebna gosta. Nino Beokol, podpredsednico, in Jasmina Feratoviča, sekretarja Piratske stranke. Nina, Jasmin, dobrodošla v Faktorju. Hvala, dober večer. Predno začnemo z našo temo, Nina, te moram vprašati, kako to, da si pristala med pirati? Med pirati sem pristala predvsem zaradi tega, ker je to stranka, ki se zavzema za boj proti korupciji, za demokracijo in za vrednote, ki so tudi meni osebno zelo blizu. Ok, v redu. Zdaj, ime vaše, ne, Piratska stranka, je malo nenavadno, s kje to izhaja? Ime Piratske stranke prihaja v bistvu iz celega sveta. Piratsko gibanje poznajo v veliko evropskih državah in svetovnih državah. Imamo pa tudi nekaj predstavnikov v Evropskem parlamentu. Zdaj, Jasmin, ne, vi ste pirati, ampak to, kar se nam bo pa dogajalo, mislim, da od marca prihodnjega leta, ne, z tem novim načinom obračunavanja omrežnine, pa bi lahko rekli, da je na nek način gusarstvo, ne. Če lahko na kratko poveš, v bistvu, za kakšne spremembe gre, pa gremo potem bolj v podrobnosti. Izvoli. Torej, z novim letom oziroma predvidoma marca se bo uveljavila nova formula za obračunavanje elektrike. Predviden je kar precejšen dvig omrežnine za priklopno moč. Zdaj, odvisno od posameznega distributerja, zdaj, za Geni, na primer, je predvidenih 4,5 evrov za, za kilovat priklopa. To zdaj v praksi pomeni, da si bo pač z operaterjem si boste nekako določili, kako priklopno moč želite imeti, oziroma oni so vam v junijskem obračunu že v drobnem tisku na drugi strani poslali, kaj je pač njihov predlog. In zdaj se pač treba zavedati, da po tem sistemu, kjer se visoko računa, pač na nek način visoko porabo, bo ta na nek način tudi kaznovana. Ne? Torej, če boste presegli tisto priklopno moč, ki je predvidena, boste morali plačati penale, ki bojo tudi zelo visoki. Ne? Torej, posameznik bo moral tehtati med tem, da plačuje zelo visoko omrežnino, da bi se pač izognil penale. Ne? Torej, na nek način bomo vrženi v ta, pač, imeli bomo izbiro med dvema pač slabima opcijama, ali pač nekako izbrati nižjo priklopno moč in nekako plačevati vsak mesec manj, ampak riskirati, da se nam zna zgoditi občasno, da bomo zaradi, naprimer, neke okvare, če se nam recimo pokvari peč, pa bomo morali priklopiti recimo električni grelnik, ne, da bomo za to krepko plačali, ne. Po drugi strani pa obstaja varnejša opcija, da si pač izberemo zelo visoko priklopno moč, ampak za to pa tudi plačamo kar precej visoko omrežnino.
Zdaj, zakaj, če vam je prav razumem, zakaj do tega sploh prihaja? Zdaj, a imamo težave z dobavo električne energije v Sloveniji ali kako? Do tega prihaja, odgovor je nekako preprost. Nizkonapetostno omrežje, torej to je omrežje, ki pač na katero so priklopljena gospodinstva, ja. Je potrebno okrepiti, zato ker se je pač povečalo število ljudi, ki si želijo vklopiti svoje sončne celice not v omrežje. Povečuje se število polnilnic za električne avtomobile in tudi število toplotnih črpalk. Torej, poraba elektrike raste, omrežje pa pač ni bilo zasnovano za to. Zato je predvidenih kar nekaj milijard v bodočih letih za investicije v to. In pač nekdo bo to moral plačati. In zdaj po temu, v skladu s pač tem predlogom te nove omrežnine, bo en del tega stroška seveda prizadel tudi pač ljudi, ki že danes nek način trpijo energetsko revščino. Vemo, da pač energetska revščina je precej velik problem v Sloveniji. Zelo velik ljudi si po zimi ne more privoščiti ogrevanja. In zdaj tudi te ljudje ponovadi uporabljajo recimo kakšne starejše aparate. Ker ponavadi aparat bolj ko je varčen, dražji je. Ne? Se pravi, če si ne morete privoščiti nekega pač varčnega A plus aparata, ki bi imel zelo nizko porabo, ne? Boste nek način morali imeti višjo omrežnino. Ne? Torej, spet v nek način ljudi se bo postavilo pač v to izbiro. Torej, na nek način se jaz to vidim kot kazen pač za revne. No. Zdaj, Nina, tako, ne, ja, in tudi v bistvu to, tukaj ja, ni neke povem. Logike o tem, ne, da zdaj tisti, ki bi radi imeli toplotne črpalke in tisti, ki bi radi imeli solarne panele, in tisti, ki bi radi imeli pametne hiše in vse ostale pametne naprave, a ne, bodo zdaj v bistvu parazitirali na teh, ki si tega sploh že v osnovi ne morejo privoščiti, hkrati bodo pa plačevali še penale na to ceno, ki jo bojo postavili in zadeva je tako kompleksna, tako zelo kompleksna, da jo še strokovnjaki težko razumejo. Jaz moram priznati, da je še ne čist dobro razumem. Upam, da jo bom po tem našem današnjem pogovoru. Ampak ni sam ta stvar, ne, da ti vnaprej pač operater določi neko to pričakovano, da tako rečemo, ne, porabo oziroma omrežnino, ki jo potem se lahko z njo strinješ ali pa ne, ampak tudi imaš neke pač visoko sezono pa nizko sezono, ne, pa pač tudi med po urah dneva recimo je različna tarifa za porabo energije, ne? Tako, ja, in to je v bistvu totalni nonsens. Jaz ne vidim v tem sistemu neke logike, razen te, a ne, da bodo dejansko podjetja, ki dobavljajo elektriko v nekem smislu, da potrebujemo toplotne črpalke in da potrebujemo zeleno energijo in da potrebujemo električne avtomobile, dobivala velike vsote denarja. A ne? In kdo bo to plačeval? Če bomo to navadni ljudje, bo to dejansko vodilo v veliko, ne samo ekonomsko, ampak tudi socialno katastrofo. Jaz si ne znam predstavljati, da naenkrat dobim položnico za 800 evrov. Kar je verjetno možno, ne? Ker če ne boš pazil pri tem, kdaj recimo priklapljaš kake naprave na električno energijo, se to lahko zgodi. Ampak tole me zanima, no, sej vaju sprašujem, ker smo pač danes tukaj skupaj v oddaji, ni pa to vaš problem, ne? Zakaj razen piratov praktično nobena posebej bolj etablirane politične stranke v Sloveniji ne naslavlja tega vprašanja, ne bije plat zvona? Jaz bi na to odgovoril. Meni se zdi, da vsaj pač trenutna koalicija v parlamentu, kakor jih vidim, in tudi pač njihovo je ministrstvo za energijo in
signali, ki prihajajo od strani trenutne koalicije, je, da so posvojili ta tako imenovan nemški energetski model. Ja. Torej, da se promovira na hard pač, obnovljive vire, da se promovira umeščanje novih sončnih elektrarn in novih vetrnih elektrarn, ampak na precej nefer način. Torej, in zdaj, na nek način, mi opozarjamo konstantno, da je treba te stvari delati na fair način, torej, da se poskrbi, da, da se poskrbi za najšibkejše in da se na nek način ne privatizira, mislim, da se ne nacionalizira izgub in privatizira dobičkov ven iz tega sistema. In tukaj je nekako opozoriti na to, zelo hitro dobiš očitke, da si pač proti zelenemu prehodu in proti opuščanju fosilnih goriv in podobno, ampak v resnici, na kar je pač treba opozoriti, je na to, da je treba narediti sistem tak, da bo fair in da bo tudi navaden človek lahko, lahko ta zeleni prehod prenesel. Torej, da ne bo pač nekdo poprečen, jaz in kdorkoli, da ne bo kaznovan zaradi tega. In je pač seveda treba te spodbude, te subvencije in vse te scheme bi bilo pač treba bolje premisliti, kot smo se jih trenutno. Ne? In vse, kar jaz pač vsaj od trenutne vlade vidim, so pač signali, ki so uperjeni v to, da se pač o tem ne razmišlja, da je pač treba doseči nek odstotek pač obnovljivih virov v, v proizvodni energije, ne, ne glede na vse. Torej, to je cilj in tudi število sončnih elektrarn se bo, mislim, da pod to vlado, torej v obdobju njenega mandata, mislim, da potrojilo. Torej, po priklopni moči. In to je kar velika pač obremenitev za omrežje in, in tudi direktor Elesa je zdaj v zadnjem intervjuju, ki sem ga bral, je tudi opozoril na to, da je pač treba malo razmišljati, kdo bo na koncu to plačal. Ja, zdaj verjam, da smo že kakšen šok povzročili pri naših gledalkah in gledalcih, zato predlagam, da si vzamemo krajši premor, ampak ne namojiti, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem afere omrežnina. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno naša posebna gosta, Nina Beokol, podpredsednica in Jasmin Feratovič, sekretar Piratske stranke. Pogovarjamo pa se o aferi omrežnina oziroma novemu načinu obračunavanja omrežnine, ki bo še povečal energetsko revščino pri nas. Zdaj, Nina, ne, mi nismo ravno pristaši scenarijev katastrofe, ampak za to, o čemer se danes pogovarjamo, pa se mi zdi, da je scenarij katastrofe mogoče še premil rezultat. Zdaj, od 1. marca bo vse to, na kar smo bili do zdaj navajeni pri porabi električne energije, na nek način preteklost, ne? Ja, saj mi se zdaj malo smejimo, ampak zadeva je dejansko groteskna. Jaz se res bojim, kaj se bo zgodilo marca, ko bodo te vse spremembe stopile v veljavo. In kaj bodo ljudje, ki bodo dobili visoke položnice, potem aprila, maja naredili, a bojo še imeli za najemnino, a bojo še imeli za položnice za vrtec, a bojo še imeli za vse ostale položnice, ki jih plačujemo vsak mesec. In kam bo vse to skupaj vodilo, a ne? Ker na koncu koncev bo to lahko vodilo tudi v zelo hude socialne, ekonomske in zdravstvene posledice. Se pravi, kaj bo nekdo naredil, ko bo moral pogledati, ali bo plačal položnico za elektriko, ali bo pa kupil hrano za otroka. Tukaj so zelo, zelo resne zadeve
In jaz mislim, da tisti gospodje, ki živijo v pametnih hišah z svojimi pametnimi napravami in vsemi ostalimi sončnimi celicami na strehah, mogoče ne razmišljajo v tej smeri, ne? In to je res zelo, zelo žalostno. Ja, absolutno. Zdaj, ta visoka pa nizka sezona, to me še zanima, kdaj bo zdaj visoka sezona, kdaj bo nizka sezona in kaj pomeni eno, kaj pomeni drugo? Ja, malo bojo spremenili, torej ne bo te tarifni razredi, ne bojo čisto enake, kot so bili do zdaj, ker je bilo pač zaznati tako nekako pač poraba električne energije raste, ko zjutraj, ko se vklopijo pač podjetja, se pravi tam proti 12. uri, ne, in potem imamo še en skok, ko pač ljudje pridejo domov in začnejo vklapljati gospodinjske aparate. Torej omrežje se pač mora prilagajati tem skokom, da je pač ves čas zagotovljeno dovolj električne energije, zato da lahko cel ta sistem deluje, ne, in ti različni časovni bloki so, to je bila osnovna poanta teh časovnih blokov, zakaj so bili narejeni, nek način tega smo mi vajeni pač praktično še iz časov socializma, ne. Ja, ja. Zdaj pa so prišle v igro sončne celice, ki nekoliko, mislim, ne nekoliko, precej vplivajo na to celotno dinamiko, zato ker so pač proizvodnja iz njih pa pač na nek način narašča skupaj z pač obsevanostjo sonca, ne, torej čez dan imate visoko proizvodnjo energije, ki jo tudi nijem kam dati ponavadi, ne, so tudi pač presežki. Medtem, ko pač zvečer, pa te energije pač ni na voljo, razen če nam jo pač nekako uspe shraniti v baterijah, ne. In zdaj ideja teh novih tarifnih razredov je v tem, da se bo znižali stroški porabe električne energije poleti. Torej zato ker pač poleti solarne elektrarne proizvedejo največ. Medtem ko po zimi imamo pa težavo, ker je proizvodnja precej nizka, ne. Torej govorimo samo o nekaj procentih tiste letne proizvodnje, tudi če imamo pač meglene dneve in podobno, ne, in tukaj pač nastaja ta luknja v porabi. Torej, na nek način ne moremo z pač obnovljivimi viri v tem trenutku, ker pač nimamo še tehnologije sezonskega shranjevanja, ne moremo proizvesti zadostne količine energije po zimi, medtem ko pač po leti ustvarjamo presežke. Yeah. In teh presežkov, če se lahko na to navežem mogoče, a ne? Osnovni problem je to, da mi hočemo skopirati nemški sistem, ki se je pokazal kot napačen. A ne? Mi ne rabimo vetrnic, ne rabimo solarnih panelov, rabimo drugo vrsto energije in v Piratski stranki predlagamo jedrsko energijo kot najbolj zeleno energijo. In mislim, da bi tukaj morali gledati v prihodnost, ne pa v to, kar je Nemčija delala 50 let nazaj. Ok, ampak zdaj, Jasmin, ne, če te prav razumem, se pravi, problem je, ker mi proizvajamo električno energijo s temi novimi viri, ne, kukor obnovljivimi in zelenimi, takrat, ko jo ne rabimo, ne proizvajamo je pa takrat, ko bi jo rabili, ne? Tako, ja. Vsaj v pač državah s tako geografsko lego, kakor je Slovenija, pač centralna Evropa, imamo zelo velike probleme z to razliko. In s tem, kako pač shraniti energijo za takrat, ko pa bi jo rabili. Tako da stroški tega so zelo veliki, ker pač klasične elektrarne, kot si jih pač poznamo, na katerih trenutno sloni naš sistem, so pač žal termoelektrarne, pa hidroelektrarne in jedrske elektrarne in te
nekako proizvajajo konstanto. Seveda s hidroelektrarnami in z premogovnimi elektrarnami se jih pač lahko malce povečamo moč, znižamo moč, tako da prilagodimo dnevni porabi. In tako na nek način pač ni treba shranjevati te energije in je pač vedno na voljo. Medtem ko pač z tem, ko delež solarnih panelov vse bolj raste, bodo stroški sistema, da se pač vse to skupaj vzdržuje, strmo naraščali. Torej, mi smo zdaj v Sloveniji pač prišli na to točko, ko pa imamo še relativno nizek delež sončnih celic napram nekaterih drugih držav. Ne. Če se bo pač nadaljevalo umeščanje solarnih panelov do pač preko neke vzdržne meje, ne, bodo tudi stroški umeščanja v elektroenergetski sistem naraščali. Torej, spet, nekdo bo moral to plačati. Ne. Zdaj, danes tukaj tudi razglabamo, da je ta sistem nekako pač nepravičen in to, če se bo nadaljevalo, ne, da po tem sistemu, da se jedrske elektrarne ignorira, ne, ampak da se pač z nek način v spredje potiska zgolj samo obnovljive vire, ne, bomo začeli imeti vse večje probleme. Ne, s časoma, ko pač ta delež naraste. Nemci so en tak primer. Pri njih imajo zelo velike težave z zagotavljanjem izpadov. Recimo, par let nazaj je bil problem, da veter pač je podpovprečno pihal, ne, in so imeli pač izpad proizvodnje iz vetrnih elektrarn in je bilo pač treba uvažati. Ne. In zdaj, ko elektrika je najdražja takrat, ko je najbolj rabiš. Ne. Še posebej sosedne države potem zelo rade navijajo ceno. Ne, in tako je pač z temi elektrodistributerji. Na koncu se pač vedno cena izravna pri končnem plačniku. Ne. Zdaj vidimo, ne, da Francija, ki ima največ jedrske energije, ima bistveno nižji ogljični vtis kot pa Nemčija, ki gre na zeleni prehod preko premoga. Ne. Ampak Nina, vsta denar, ki se bo zdaj po novem steku k pač dobaviteljem oziroma operaterjem električne energije, kje bo ta denar končal? Ja, namen tega projekta nove omrežnine je načeloma tak, a ne, da bi ta denar se naj namenil za izboljšanje trenutnega omrežja. Zdaj, kdaj se bo pa to zgodilo? V državi, ki je polna korupcije, pa me na žalost preveč vprašate. Ne, ampak poanta je zdaj v tem, kdo bo to plačal in zakaj bi mi sploh morali biti v osnovi dolžni to plačevati. To je eno tako etično vprašanje, a ne? Zakaj sem zdaj jaz dolžna plačevati novo omrežnino za elektriko v celi državi, zato, da bo profitiral nekdo, ki ima na strehi sončne celice. Ja. Ne, gre za osnovno etično vprašanje. Avto, ne? Tako, ne. In jaz mislim, da je tukaj že v osnovi ta izračun in ta projekt, kako bo sploh zdaj to vse šlo, popolnoma zgrešen in da, če se ne bo res nič naredilo v tej smeri, da se to popravi, ker več kot čutitno je, da je nekdo žal naredil neko napako ali pa nekaj narobe razumel, a ne? Če se to ne bo pravočasno dejansko popravilo in če ne bodo naredili neke nove formule, ki bo bolj pravična, ki bo bolj solidarnostna in tako naprej, se pravim, me preveč vprašate, si ne znam predstavljati. Ja, ampak lahko pa, da je nekdo to zelo dobro razumel, ampak za lastno rit, za lastno korist, ne pa za korist večine. Ne? Ampak tako. Jaz mi prej si rekel, oziroma Nina je omenila, ne, da pač vi pravite v piratski stranki, da je jedrska energija najbolj zelena energija. Pa me zdaj zanima, če mi lahko razložite, zakaj vi tako mislite, da je jedrska energija najbolj zelena energija, ker vemo, da so okrog jedrske energije v Sloveniji so zelo deljena mnenja. Ne? Ja, deljena mnenja so zaradi tega, ker imamo
različne lobiste, ki zagovarjajo svoje interese. Ne? Ok, ampak zakaj recimo v piratski stranki pravite, da je jedrska energija najbolj zelena energija? Zato, ker je iz znanstvenega vidika jedrska energija edina rešitev za prihodnost. Drugače je pa Jasmin večji strokovnjak za jedrsko energijo od mene, tako da predlagam, da kar on nadaljuje. Izvoli, Jasmin. Pač mi smo se posvetovali z množico različnih strokovnjakov, naprimer Elektroinštitut Milan Vidmar, pa pač Inštitut Jože Štefan, torej z energetiki in strokovnjaki. In kar se tiče pač jedrske energije, seveda je pač veliko na nek način deljenih mnenj, zato ker je ljudi nekako se, ko pogledate v medijih, ne, kako se jedrsko energijo prikazuje, pa vedno so neke eksplozije, pa neki opozorilni znaki, pa neke večje lučke gorijo. Navajeni smo, da nas je tega strah, zato, ker je pač jedrska energija predstavljena kot bal-bal. Ker se je tudi skozi zgodovino skozi tako prikazovalo, a ne, da je jedrska energija nekaj slabega zaradi tega, ker so različne zelene organizacije, a ne, pač predstavljale to agendo, da jedrska energija to pomeni strah. In pač iz tukaj večina nasprotovanja jedrske energije, vsaj po naših izkušnjah, ko pač gremo na teren pa se pogovarjamo z ljudmi, izvira predvsem iz nepoznavanja. Ko pa se enkrat ljudje malo pač dobijo v stik recimo s kom, ki pač to razume, ali pa ki operira z jedrsko tehnologijo, pa zelo hitro pač vidimo, da ti strahovi tudi izginejo, ker so na nek način v nas usiljeni. Ne. In pač nasplošno pač treba razumeti, da jedrske elektrarne so zelo učinkovite. Vi na zelo, zelo majhnem območju proizvedete ogromno električne energije in tudi za ugodno ceno. Torej, jedrske elektrarne vsaj pač po svetu so eden izmed najbolj ugodnih in tudi stabilnih virov električne energije. Tudi jedrska elektrarna Krško v Sloveniji je eden najcenejših virov zagotovo. Zdaj za to se porabi zelo majhna količina materiala, tisti samo pač par ton urana, ki se ga varno skladišči na pač območju elektrarne, ki je zelo močno zavarovana in je pač to tam. To ne, recimo pač sevanje in pač strah pred sevanjem je prenapihnjen. To je pač tam omejeno na območje elektrarne pod zelo strogim nadzorom, okrog reaktorja je debel bunker, ne more pač nič priti ven ali pa not na zasnovanje za to, da se ga da z pač letalom se lahko zabijemo not, pa mu ne bo nič. Tako da ta stvar sama po sebi, jaz mislim, da če bi vse institucije delovale tako strokovno in profesionalno, kot deluje jedrska elektrarna Krško, bi Slovenija bila velik boljša država kot je. Ja, zdaj, da ne bomo samo pač bil plat zvona, ne? Nina, Jasmin, dajmo zdaj našim gledalkam in gledalcem zelo konkretno povedati, če se da, kaj je v njihovem interesu, da storijo zdaj pred 1. marcem. Ne? Če recimo potegnemo neko sporednico, v času epidemije smo imeli pač navodila, ne? Maske, distanca in tako naprej, vitamin D itd. Zdaj, kaj pa v tem primeru? Kaj konkretno naj ljudje naredijo za to, da bi pač preprečili to, da zapadajo energetsko revščino oziroma da bojo kar naenkrat dobivali neke vrtoglave zneske na položnicah za elektriko? Pazi, da bo treba na visoke porabnike. Torej, predvsem tukaj recimo električne pečice, sesalci,
ti grelniki, toasterji, vse stare aparature, se pravi, to so zelo veliki porabniki. Kdaj bomo zdaj po novem potem po noč sesali ali kako? Kdaj se splača sesati? Zdaj po noč se ponovat spi, a zdaj bomo po noč sesali. Tukaj je problem s temi penali, ni problem samo o noč. Problem je v tem, če imaš preveč stvari odenkrat vklopljenih, včasih ti je pač vrglo ven varovalko. Se pravi, pomožko bomo zdaj to delali. Najprej bomo sesali, potem bomo recimo pekli. Tako. Ne pa po žensko, ko znajo ženske to vse naenkrat, to zdaj ne bo več rentabilno. Kako je. Ne, sploh ne bo več rentabilno. In ne, jaz bi rekla, da ljudje naj si prvo kot prvo zelo dobro preberejo vse stvari, zelo dobro naj se pozanimajo in kot drugo pa je tukaj mogoče tudi še edini izhod, a ne aktivno državljanstvo. Mi moramo pozvati svoje voditelje, ljudi, ki sedijo v parlamentu in tako naprej, da naredijo vse, kar je v njihovi moči, da to preprečijo. Ker tak sistem s temi penali bo vodil v res eno tako katastrofo, ki jo lahko primerjamo mogoče z katastrofo, ki se je zgodila v Grčiji, ko so ljudje ostali brez služb, ko so ljudje ostali brez stanovanj, pristali so na cesti in jaz mislim, da si kaj takega v Sloveniji res ne smemo dovoliti. Tako da seveda vse te stare naprave, a ne, ampak kam bomo pa zdaj to dali? Jaz ne vem, kam bi dala svoj grelnik pa svoj toaster, pa bi si zdaj kupila nov neki pametni toaster ali kaj. Take stvari, a ne. Jaz mislim, da je tukaj potrebno čim več nekega razumevanja. Zdaj smo decembra, se pravi do marca imamo tukaj nekje to časovno okno, da ugotovimo, kako se bomo sploh tega lotili. Da nas ne bo presenetila tista položnica in da bo znesek tak, da ga ne bomo mogli plačati. Zdaj, kaj pa vi kot piratska stranka recimo načrtujete, boste šli v kakšne, ne vem, javne tribune, zbiranje podpisov ali kako naprej, da čim več pač ljudi za to senzibiliziramo, ker, kot si omenila Nina, ne, si rekla pač aktivno državljanstvo, ampak zaenkrat, kot smo že rekli v uvodu oddaje, ni videti, da bi zdaj neke široke ljudske množice se ta hip s tem ukvarjala. Ne? Zdaj smo pač v prvi fazi, se mi zdi, ker treba, lejte, pač distributerji so to stvar prenesli do končnega potrošnika na zelo, zelo prikrit način, ne, torej, to je bilo v drobnem tisku napisano v zadi, ne, in to, redko kdo to zdaj razume, ne, in zdaj naša prva naloga je, da se o tem sploh začnemo pogovarjati in da to na razumljiv način sploh predstavimo ljudem, ne, ker zdaj po drugi strani je pač treba vedeti, da tako operaterji kot pač, mislim, tisti, ki so si izmislili ta novi sistem, ne, ga bojo seveda zagovarjali, ne. In je pač treba doseči, da se pač jim ne pusti monopol nad temi informacijami, zato ker menimo, da ne delujejo v dobri veri vsaj za pač velik del prebivalstva. Ne. In tukaj mi vidimo pač našo nalogo, da začnemo sploh opozarjati na pač vse možne načine, ki so na voljo in da ozavestimo ljudi dejansko, kaj jih sploh čaka. Ne. A se lahko ljudje tudi recimo mogoče na vas neposredno obrnejo, ne vem, po elektronski pošti ali kako drugače, da jim pač tudi konkretno kaj svetujete, pomagate, to še bolj razložite? Tukaj s časoma bo treba vzpostaviti neko širšo platformo in tudi jaz mislim, da zdaj direktno mi glede pač energetskega svetovanja, jaz mislim, da bi mi potrebovali institucije, ki bi dejansko to za ljudi izvajala. No? Ker to bo problem na tisoče in tisoče ljudi. Ne? To po prvi vrsti problem za ministrstvo za socialo. Ne bo tak problem za ministrstvo za energetiko, ampak za ministrstvo za socialo. Okay.
Ja, drugače se pa seveda ljudje lahko kadarkoli obračajo na nas, a ne se oglasijo pri nas, pogledajo naše kanale na Facebooku, na Instagramu, na spletni strani in tako naprej. A ne. In mi smo vedno vzpostavljali ta stik z ljudmi, kolikor se je le dalo. Ne. Ne vem, če se kdo spomni še te županske kampanje, a ne, kjer smo zbirali podpise za omejitev županskih mandatov in tako naprej. Tako da vsekakor je pa zdaj v prvi vrsti fokus na ozaveščanju in na razumevanju. Zaradi tega, ker zadeva je res zelo kompleksna, mi smo se zdaj ukvarjali s tem, lahko bi rekla, skoraj pol leta in stvari niso enostavne za razumeti. Kaj šele za nekoga, ki ne vem, recimo tako kot moja mama ali pa moj dedek, a ne, mogoče tudi sta starejša, nima ta take izobrazbe in tako naprej, a ne? In jaz si ne znam predstavljati, kako bojo starejši ljudje to razumeli in kaj šele, kako bojo to plačevali. Ja, sve to se mi eno vprašanje se mi skos vrti v glavi. Ne? Zdaj imamo predsednika vlade, ki če se nekaj spozna, bi se moral spoznati na energetiko, ne? Konec koncev je dolga leta vodo družbo GEN-I, ki je prodajala pač predvsem jedrsko električno energijo, za katero pač vi pravite, da najcenejša. Zdaj on promovira pač v glavno te druge, ne, obnovljive vire energije, ki so bistveno dražje in tako naprej, večja obremenitev za to električno omrežje. Po drugi strani pa vidimo tudi rejtingi padajo njemu vladi, koaliciji. In zdaj v teh razmerah, če se bo en del tega, kar vidva napovedujeta v resniču, bo to kar hud šok, ne samo za ljudi, tudi za oblast. Ne. Zakaj po vajnem mnenju pač oblast to tako podcenjuje, bom rekel, na rekovajih? A res išče neke tu finančne koriste, čist parcialne, iz te zgodbe ven, ali po kaki logiki, recimo, se odvija ta scenarij, za kjer ga danes ne vemo, kakšen bo, vemo pa, da bo hud. Ja, mi pač zagovarjamo jedrsko energijo. Ne? Zdaj tisti, ki zagovarjajo sončne celice, moramo se vprašati, zakaj zagovarjajo sončne celice. Zakaj zagovarjajo vetrne turbine, zakaj zagovarjajo karkoli pač že zagovarjajo. Ne? Zakaj nekdo zagovarja električne avtomobile? Ja, ponavadi jih zagovarja tisti, ki jih prodaja. Ne? Tako da, ne vem, jaz pravim, da res samo upam, da se bo zadeva pravočasno uredila, ker če se ne bo, si ne znam predstavljati, kaj se bo zgodilo. Jasmin, mogoče še vprašanje, zdaj čist tako, če se da v povprečju, recimo, koliko, če ste kaj računali, če se da to zračunati, koliko bi se naj, recimo, za povprečnega uporabnika že avtomatsko povišali stroški za elektriko zaradi tega novega načina obračunavanja omrežnine? Zdaj, tako čist pavšalno lahko rečem, ker sem gledal na spletni strani od Genija, bo dvig tam nekje 40%. No. Že avtomatsko, se pravi? Ja. V startu. Ja, potem pa moramo videti, kakšni bodo penali, a ne, tako da. To se pa za hip še ne ve, ali se že ve. Tako da se pravi. Ne, ne, vemo, kakšni bodo penali, ampak je pač odvisno od tega, koliko boste prekoračili. Ja, to bo od vsega odvisno. Pač en hipotetičen scenarij, recimo, če ste do zdaj plačevali za omrežnino, ne vem, 10 evrov, na primer, pa se vam bo zgodilo, da boste pač nekako upali, da greste zdaj normalno čez cel mesec, tako kot ste včasih, ne? Ampak to kaznovanje za vsakih 15 minut prekoračitve vas zna hiter pač udariti, recimo, da boste na mesto 30 evrov, boste imeli enkrat položnico za 60 evrov. Na 15 minut se bo to merilo, ne? Na eno uro, recimo, ali pa na pol. Ja, kazni, mislim, penali se merijo pač v 15-minutnih intervalih, ne? Kar je nenormalno. Pač. Ja. No, res, se pravi, v 21. stoletju bomo kaznovani, če bomo uporabljali elektriko tako, kot smo jo do sedaj. Gotovo se bomo srečali še v naši vdaji na to temo, če že ne na kakšno drugo. Za danes pa Nina Beokal, podpredsednica, in Jasmin Feratovič, sekretar stranke Pirati, najlepša hvala za vajno gostovanje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, zakaj nas bo ponovem tepla omrežnina. Že 958. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali premijerjeve božične želje, kaj od tega se mu bo uresničilo. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno. Kdo kaj reče?